Odvisno od izvedenke, ogrodje s štirikolesnim krmiljenjem 4Control nadzira, koliko so obrnjena zadnja kolesa. Pri nizki hitrosti se zadnja kolesa obrnejo v nasprotni smeri od sprednjih koles, s tem pa se izboljša upravljanje vozila in poveča radij obračanja. Pri višjih hitrostih se zadnja kolesa obračajo v isti smeri kot sprednja, da se izboljša stabilnost vozila.